Gregor Ravnik z mano, zdravo. Čau, živjo, lep pozdrav vsem poslušalkam in poslušalcem. Melodije Morja in Sonca 2023 so ti prinesle veliko veselja. Ja, in še vedno ga prinašajo in nosijo. Res sem vesel, da se je zgodila ta zmaga na domačem terenu, na Melodijah Morja in Sonca, v auditoriju, pred krasnim občinstvom, tako v auditoriju, kot tudi doma, pred ekrani, tako da smo res vsi v ekipi veseli, ponosni in delamo s polno paro naprej. 8 točk z auditorija, 12 od strokovne žirije, 10 z radijskih postaj in 12 preko telefonskega glasovanja, skupaj je velika nagrada Melodij Morja in Sonca. Tako, sicer se zgodi veliko krat, da žirija in televoting nameni isto točk, število, najvišje, tako da sem res vesel, da je nekako zedinila stroka in občinstvo doma in na koncu vse to prispevalo k glavni nagradi in zmagi in čeprav so bile točke med mano in drugimi uvrščenimi bum res blizu, sem res vesel, da je potem vse skupaj prevagalo v moj prid. Gregor, sicer pa to ni bil tvoj prvi nastop na Melodijah Morja in Sonca, že večkrat si sodeloval tako solo kot tudi v duetu. Tako, že leta 2016 je bilo že to, kar nekaj let nazaj sem se pojavil prvič na tem odru, takrat Sefi, skupaj sva zapela pesem Glasba. Na to leto kasneje sem pa nekako se predstavil sam, pesmi od med nama in takrat dobil tudi nagrado za najboljšo interpretacijo. Tako da je odr zdaj na Melodijah bil zame tretjič ta nastop in očitno kot pravi pregovor v tretje gre rado, drži. Skladbo si naslovil Torek. Kako to? Ja, Torek je, se mi zdi, tak zanimiv naslov in tudi, ko poslušam vse, ki se sprašujejo, zakaj Torek, kaj se je zgodilo ravno v Torek, se mi zdi, da je bil to en tak naslov, ki privabi mogoče poslušalca še malo bolj in se zanimanjem klikne ali pa si posluša pesem in me ugotavlja, zakaj Torek. Ni nekega posebnega namena, sicer je verjetno se lih skladba, ko smo pisali besedilo, se zaključevala v torek, tako da je potem ta dan bil nekako zabeležen tudi v pesmi, ampak prav ravno zato, ker ni nek običajen naslov, se mi je zdel zanimiv, da bi mogoče prav zato naslovil tako svojo skladbo. Ja, in rečeš, da torek res ni dober dan. Ja, tako, ni dober dan, da te nekdo zapusti, da si sam. Pesem je ljubezenska, govori o temu, da se rad prepuščaš nekomu, da si rad ljubljeno osebo in se imaš lepo z nekom, ki ga imaš rad. Tako da torek, kakor tudi sreda ali pa četrtek, niso pravi dnevi, da bi te nekdo zapustil. Čeprav pa je torek dober dan, zato ker je takrat na spredu oddaja Radioaktivno. No, evo, tudi zato je torek super dan. Gregor, sicer pa snemaš tudi album. Ja, res je, že z torkom oziroma z pesmijo Torek smo začeli z snemanjem prvega mojega albuma, ki bo šel v začetku prihodnjega leta. Snemamo v Zagrebu pri enem izmed najboljših vrhunskih producentov, ki je pisal in še vedno piše za najboljše hrvaške in tuje glasbenike pevce, Miro Buljan, moje ime in je recimo pisal tudi za Tonija Cetinskega, Tošeja Proeskega, tako da je eno tako ime in res sem vesel, da smo ga našli in uporašali, če bi z nami sodeloval, z mojo ekipo primorskih glasbenikov, je bil zla in res navdušen nad tem, kar delamo, nad našo glasbo in se mi zdi, da je to še nekak tak plus v naši ekipi, da bo vse skupaj zazvenelo res čudovito potem enkrat na koncu. Si pa zmagovalno pesem letošnjih Melodij Morja in Sonca tudi podkrepil z videospotom, ki se dogaja med vodo, peskom in prodom. Ja, res je. Prav na torek, zdaj ta teden je izšel videospot tudi za mojo pesem. V njem nastopa moja dobra prijateljica in sošolka, je bila tudi moja na Akademiji za glasbo, Raven. Skupaj sva posnela en takšen lep videospot, Perica Rej je režiral. Ja, in dogaja se, reče se ji Istrska pustinja. To je na Hrvaškem taka zanimiva idila in če še niste si ogledali videospota, priporočam, da poiščete te prizore. Snemali smo tudi na naši slovenski obali, v Ankaranu, kjer smo tudi doma, tako da smo združili nekako to Istro, morje, tudi pesek, ja, in vse skupaj zapakirali v en lep izdelek. Ki si ga lahko poslušalci ogledajo na YouTubeu, mi bomo sedaj pesem poslala tudi v eter, zato Gregor,
Kakšen je torek? Torek bo zdaj naprej moj najljubši dan, vsekakor. In naj bo vsak dan torek, ne pa tak, da bi te nekdo zapustil, kot pravi dedo. Ne zapuščaj me danes, to ni dober dan za slovo. Vse mi danes gre na robe, zdi se mi, da bom padel na dno. Ne zapuščaj me danes, torek res ni dober dan. Kot nalašče sonca danes ni, le dež rosi. Tega sploh ne znam, da rabim.